Živijo, lep pozdrav vsem. Danes bi se spet osredotočil na ramenski sklep. Saj bomo imeli tudi prispevke z drugimi sklepi in z drugimi mišičnimi skupinami. Ampak tudi zelo pereča tema glede ramenskega sklepa je pač napačna izvedba vaje pri abdukciji in pri upogibu ramenskega sklepa. Večino ljudi, tudi jaz opažam v fitnessu, pač dvigujejo, ko delajo vaje za ramenski sklep, bremena nad 90 stopinj horizontale. Zdaj vam bom skušal prikazati tudi anatomsko, zakaj to ni v redu za vaš ramenski sklep. Dolgoročno pač bomo privedli ramo do utesnitvenega sindroma, tako da mogoče kar tukaj vam pokažem, da vam bo bolj jasno. Pač ramenski sklep ima nad sabo, se pravi ramenski sklep v pravem pomenu besede je povezava nadlahnice z lopatico, potem je pa nad ramenom je tudi en del lopatice, to je, jaz temu rečem kot ena strehca. Tako da predstavljate si, da imate eno strehco nad vašim ramenskim sklepom in pod to strehico imate to mišico, ki je tukaj obarvana, to je mišica supraspinatus, to je ena od 4 mišic rotatorne manšete. In če zdaj tako lepo pogledamo, vidite, da je ta mišica pod to strešico recimo. Ena strehca, spodaj je mišica in vidite, da če bi dvigovali potem na 90 stopinj horizontale, jaz tu govorim zdaj za dolgoročno več let, se bo ta mišica utesnila ob to strehico, ves čas bo drgnila, udarjala ob to strehico in bo dolgoročno prišlo do utesnitvenega sindroma, lahko se ta mišica tudi strga in posledično bodo prisotne bolečine. Kdaj je še to bolj problematično? Zato, ker nekateri ljudje te strehce nimajo čisto ravne, ampak imajo že genetsko tukaj na koncu eno špičko, v bistvu je ta strehca ni takole ravna, ampak imajo eni tip 2 ali pa tip 3 obliko te strehce in tisti, ki imajo pač bolj špičasto strehco, so še bolj dovzetni za ta utesnitveni sindrom. Bomo tudi Bonec pokazal v fitnessu pač, kako se izogibati nepravilni izvedbi teh vaj. Se pravi, samo do 90 stopinj horizontale dvigujemo, vse, kar je na 90 stopinj, že dolgoročno škodujemo ramenskemu sklepu. Zdaj vam bomo pa še prikazali, kako ne delati vaj za ramenski sklep. Pač večina ljudi, jaz tudi opažam v fitnessu, dviguje na 90 stopinj horizontalo, se pravi, če delate vajo za supraspinatus oziroma za rotatorno manšeto ali za deltoidno stransko mišico, ne dvigovati več kot 90 stopinj, večina ljudi dviguje na 90 stopinj, se pravi, to za ramenski sklep dolgoročno ni dobro, ker pride do utesnitvenega sindroma, kot smo že prej grafično lepo prikazali. Tudi ko delate upogib oziroma fleksijo v ramenskem sklepu, tudi ne dvigovati na 90 stopinj horizontale, ker tudi tam pač ramo silite v utesnitveni sindrom, mišica se bo ob to strehico, ki smo prej razložili, se bo drgnila in dolgoročno lahko pride tudi do raztrganin, predvsem supraspinatusa, se pravi mišica rotatorne manšete. Tako da dvigati samo do 90 stopinj. To je čisto zadosti. Tukaj je zdaj pravilen prikaz neizvedbe vaj abdukcije v ramenskem sklepu, se pravi od nič do 90 stopinj, tako da ne dvigovati več kot 90 stopinj horizontale, ker pride do utesnitvenega sindroma. Mogoče še enkrat, ko smo že v prejšnjem prispevku povedali, lahko tudi vajo otežite in dvigujete samo od 60 stopinj do 90 stopinj, ker v tem območju je stranska deltoidna mišica najbolj obremenjena, medtem ko od nič do 60 stopinj pa prevzame funkcijo supraspinatus oziroma mišica rotatorne manšete. Tako da mogoče sam kot en namig, kako lahko še bolj obremenite deltoidne mišice.